Vsak ima intimno pričesko urejeno po svoje, kakor komu paše. Je bilo pa zanimivo slišati tele odgovore, a ne Vesna? Res je. V moji družbi je zopet Vesna Jar, seksualna terapeutka in danes se bova pogovarjale o moškem orgazmu, ki pa naj bi bil od ženskega dosti bolj enostaven, pa je to res? Ja, res je. Moški orgazem je pravzaprav zadolžen za našo vrsto. Če ne bi bilo moškega orgazma, mi dve ne bi tukaj sedele in se pogovarjale. Je pa res, da je tudi potrebno vedeti, recimo, da moški orgazem pa ejakulacija sta pravzaprav dve različne funkcije, ki se v 99% istočasno dogajata. Ne? Večina tega pač ne ve in misli, da je to ena funkcija. Tako da ja, moški doživljajo orgazem v bistvu drugače kot ženske. Ne? Včasih je ravno tako lahko zelo intenziven, včasih pa je manj intenziven. Ni pa toliko variacij, ker pač moški orgazmirajo samo za svojim udom. Ampak naprimer ne obstaja tudi orgazem brez izliva, pa ga je verjetno to kar težko doseči oziroma se ga naučiti. Ja, to je treba kar vaditi, ne? To v bistvu prakticirajo taoisti, pa tudi določene indijske prakse. Je pa tudi to recimo včasih težava, bolezenska, recimo, da moški imajo retrogradno ejakulacijo, kar pomeni, da je prekinjena ena cevčica v penisu, ne pride do izliva. Ampak pri retrogradni ejakulaciji ali pa pri neizlivu ali pa suh izliv, nekateri temu rečejo, pravzaprav to pomeni, da se sperma zadrži in potem se pravzaprav izloči v mehurje, ki se kasneje izlula. Cilj tega je pa pravzaprav, da bi moški zadržali čim več svoje energije. Ampak nekateri moški pa med penetracijo oziroma spolnim odnosom pa ne morejo doživeti orgazma. Kako to? Je vagina premal tesna ali kje so te vzroki? Zdaj tukaj v bistvu gre za dve stvari. Ne? Se pravi, eno je zapolznel ali pa da ni orgazma. Ne? Tukaj gre v bistvu za eno motnjo v spolnosti. Druga zadeva recimo je odvisno zdaj, se pravi, moški penis je ravno tako občutljiv, kot je ženska vagina. Ne? Se pravi, je oživčen in za nekatere recimo rabijo močnejšo stimulacijo, sploh moški, ki veliko masturbirajo in potem vagina enostavno premehka. Ne? Se pravi, rabijo še močnejšo stimulacijo, da potem za masturbirajo končajo oziroma dosežejo orgazem. A pa je kakšen nasvet, če bi mogoče kakšen drug kot uporabili, da bi potem lažje ali sploh ne? Lahko potem tudi da zmanjšajo masturbiranje, ne? Zdi to je zelo pomembno, da spet pridobijo nazaj te občutke. Ne morem pa reči, da tukaj za vse moške drži, zato ker, tako kot pravim, občutljivost je različna. Ampak, a lahko moški, naprimer, ko se reče fejka orgazem, oziroma, da se pretvarja, da je pač doživel orgazem, pa ga ni, pa ne vem, partnerci laže. Tudi pri moških to, ali je to samo pri ženskah? Ja, v zadnje čase se vedno več o tem govori in zdaj statistika kaže, da 30% mladih moških velikokrat se pretvarja, da so doživeli orgazem. Včasih je temu razlog, recimo, da so zelo otrujeni, da nočejo partnerke prizadeti, včasih se jim enostavno ne da, recimo, ne? Včasih so tudi mogoče skregani z partnerko in včasih v bistvu s tem prikrijajo, da jim je spolni ud pravzaprav upadel. Ampak seveda to se lahko zgodi samo takrat, ko je penis v vagini. Ampak koliko je takih primerov? Ne? Zdaj, pri ženskah je to dost pogosto, pri moških verjetno malo manj. Ja, tako kot sem rekla, okrog 30%, ne? Med 25 pa 30 se gibljajo statistike. Tako da zdaj nekateri tudi pravijo, da se s tem pravzaprav odnos na nek način zboljša. Recimo, če partnerki tega ne prizna, se pravi, da je ona zadovoljna. Drugi pravijo, da si morajo partnerji deliti vse intimnosti in si vse povedati, tako da tukaj je pač stvar vsakega posameznika, da se odloči, kaj je dobro za njega. Kaj pa v bistvu ti misliš? Ne? Jaz mislim, da ni v redu, da se pač pretvarjamo, da ne doživimo orgazem, ker s tem sami sebi škodujemo. Jaz bi tukaj zdaj mogoče malo drugače pogledala, da pač orgazem ne bi smel biti cilj seksualnosti. Ampak seksualnost je cel proces, kjer se dogaja cel kup enih stvari. Orgazem je sam na koncu ta kava oziroma smetana na kavi. Se pravi, če nekdo uživa v kavi, ne, uživa v okusu, v vonju, v samem obredu, ne, in potem smetana na kavi je samo še tisti dodatek. Ne, ravno tako je s seksom. Se pravi, seksualnost je proces, v katerem ga je treba vključiti cel kup enih stvari in orgazem je potem sam na koncu. Se pravi, ne smemo biti fokusirani na cilj, ampak na pot, kako potujemo do cilja. Ampak koliko pa pri moškemu povprečno traja nek orgazem v primerjavi z ženskim orgazmom? Misliš časovno?
Ja, zdaj tako večno je ta dilema, kdo se ima bolj, ženske ali moški v vrhuncu. Ja, tako, kot si prej rekla, orgazmi so različni. Ne? Moški pravzaprav z orgazmom izkazuje ženski ljubezen, da jo ima rad. Ne? Za njega je to pokazatelj ljubezni. In tudi za njega je pol pomembno, recimo, da poskrbi, da ženska doživi orgazem, ker to pač potem on razume, da to pomeni, da ona njega ljubi. Ne? Se pravi, in tudi je s tem poudarek njegove moškosti. Ne? Jaz sem res pravi moški, ki znam zadovoljiti žensko. In zato so potem take velike frustracije, recimo, ne? Pri moških, ki prevzamejo odgovornost, če ženska ne doživi orgazma. Ampak vsi moramo prevzeti odgovornost za svoje doživljanje česarkoli o spolnosti. Ne? Ne moremo na drugega prenašati odgovornost. Vesna, hvala za ta poučen pogovor. Vas pa povabim, dragi gledalci, da po oglasih prisluhnete nadaljevanju pogovora z Radom Mulejem in pa da si pogledate prispevek o zlomu penisa. Tudi to se lahko zgodi.